Cvetka ima vse vrednote, ki jih tudi sama promovira. To so poštenost, delavnost, strokovnost, inovativnost in pa timsko delo. Je oseba, ki ima vizijo in ki lahko združi ljudi za doseganje in tudi dosego zastavljenih ciljev. Je strateški menedžer, ki zna motivirati ljudi okrog sebe za dosego tistega, kar misli, da je prav. Je hkrati tudi oseba z občutki za okolje in za svoje ljudi. Zato je vedno pripravljena pomagati tistim, ki njeno pomoč potrebujejo oziroma je dobrodošla. Zato mislim, da je priznanje, ki ga bo danes dobila, tisto priznanje, ki ga res zasluži prava oseba za svoje delo in to življenjsko delo. Čestitam, Cvetka. S Cvetko Selšek sem se spoznal v letu 1984, ko sem postal podpredsednik izvršnega sveta takratnega zadanje vlade Republike Slovenije. Bila je izjemno ustvarjalna, bistra in pa zelo zvesta sodelavka. In na 6 let sodelovanja z njo v izvršnem svetu imam izjemno dobre spomine. Dala je velik prispevek k pripravam Republike Slovenije na osamosvojitev na področju mednarodnega sodelovanja, na področju ekonomskih odnosov s tujino in pa tudi pri postavljanju temeljev naše današnje diplomacije. Draga Cvetka, ob prejemu visokega priznanja za življenjsko delo ti iskreno čestitam in vesel in ponosen sem, da sem bil sodelavec s tabo. Cvetka Selšek se spominjam še iz študentskih let. Takrat, ko sem hodila na prakse in ko so direktorji govorili o mladi, ambiciozni in prodorni ženski, ki je delala na zunanjetrgovinskem področju. Njena beseda je takrat veliko veljala, tako kot še danes. Kasneje sva se s Cvetko srečavali na različnih srečanjih v okviru Združenja Manager, Gospodarske zbornice, v okviru številnih ostalih aktivnosti. Eno od teh aktivnosti pa je bilo tudi to, da smo obe sodelovali v okviru projekta Rastoča knjiga v Sloveniji. S tem smo pokazali tudi, da podpiramo slovensko kulturo, slovensko knjigo in slovenski razvoj. Pogosto smo se srečevali tudi na kakšnih športnih aktivnostih, med drugim tudi v okviru skokov na planici in številnih drugih, kjer je Cvetka kot predsednica uprave SKB banke podpirala olimpijski komite, trimo pa tudi športe na drugih področjih. Cvetka Selšek je vsekakor človek, ki je pustil velik pečat v slovenskem gospodarstvu in tudi v politiki, predvsem na začetku njene kariere. Je človek, s katerim si želi vsak gospodarstvenik sodelovati, ker je prodorna, ker je vizionarska, ker je človek akcije. Vsi tisti, ki tako kot jaz poznamo Cvetko Selšek že več desetletij, cenimo to, kako vedno v vsakem primeru povezuje izjemno svežino, realizem in prodornost. To je označevalo in označuje njeno delo na področju financ, na področju ekonomije nasploh in je veliko pomagalo Sloveniji. Posebej sem bil vesel njenega angažmaja v mednarodnih krogih, v svetovnem ekonomskem forumu, svetovnimi finančniki in seveda, naj še posebej poudarim, njenega dela kot predsednice sveta fundacije Pustimo jim sanje, humanitarne fundacije za pomoč otrokom, ki sem jo ustanovil pred 2 letoma. Danes se Cvetki Selšek zahvaljujemo. Verjamem, da bo vesela, ko bo videla, koliko prijateljev ima in kako jih vsi skupaj želimo, da bi bila še naprej enako sveža, enako prodorna in enako realistična.